da ste se nam danes pridružili. Predlagam, da dobro izkoristimo to urico in kar prisluhnemo primarju Matija Cevcu, doktorju medicine iz kliničnega oddelka za žilne bolezni UKC Ljubljana in predsedniku Društva za zdravje srca in ožilja Slovenije. Primarij Cevc, beseda je vaša. Hvala lepa. Pozdravljam tudi v mojem imenu. Jaz se bom danes skušal nekaj povedati pravzaprav o vlogi društev in zlasti našega društva pri lajšanju situacije. Se vemo, da je srčno popuščanje zelo potuhnjena in nadležna bolezen in vkolikor vsi deležniki stopimo skupaj, je verjetnost, da bomo kaj boljšega naredili in da bodo bolniki, ki se soočajo s to boleznijo, boljše živeli. To je tudi pravzaprav poslanstvo takih organizacij, bolnikov in tudi seveda našega, da izboljšajo kvaliteto življenja bolnikov z konkretno boleznijo, sočasno s tem pa tudi v širšem družbenem okolju skuša tako društvo najti poti, da bi se izboljšal dostop, kar je v današnjem času izrednega pomena, ampak zlasti tudi do varnega in inovativnega zdravljenja, pa tudi diagnostike, ne nazadnje, na primer, naše društvo je tisto, ki je začelo aktivnosti, da bi se, kar se tiče srčnega opuščanja, rutinsko merili proBNP in da bi na ta način mi morda bolj zgodaj odkrili bolnike, ki imajo težave s tem. Zdravstvena pismenost je izreden problem, opolnomočenje in vse ostalo. Bistvo pa je pravzaprav, da preko delovanja v društvu oziroma članovanja v društvu se tak bolnik sreča z sobolniki, ki so šli skozi enako trpljenje in enake izkušnje in so na ta način lahko dobili nek pogled, ki ga lahko širijo tistim, ki na novo stopajo v to skupnost bolnikov in na ta način pravzaprav olajšajo hitrejše soočenje z težavami, ki jih bolezen praktično vedno prinaša. To se dela načeloma lahko preko rednih srečanj, skupinskih aktivnosti, prek forumov, čeprav ravno pri srčnem popuščanju imamo rahlo težavo, ker to je pretežno starejša populacija, ki je malce nevešča elektronskega komuniciranja, ampak družbeni dogodki in dejavnosti, tam pa je možno, da se tudi te starejši, tudi taki, ki imajo morda tudi že kognitivni upad, lahko srečajo, pogovorijo, vidijo, da niso sami in to nedvomno lahko izboljša kakovost življenja. Skratka, gre za praktično podporo posamezniku, ki se s tako boleznjo sooča, ampak ne samo bolniku. Pomembno je tudi, da se olajša soočenje s to stvarjo tudi njihovim svojcem. Sej vemo, da je to pravzaprav tudi v končni konsekvenci postane določene mere tudi socialna bolezen, tako srčno popuščanje zlasti, ko sledi takemu betežnost ali pa celo nepokretnost, tam definitivno se morajo tudi svojci vplesti razno, kolikor je stanje tako, da se ga institucionalizira v kakšnem domu starejših občanov. Skratka, te delitev izkušenj, informacij, strategij za obvladovanje bolezni, to je tisto, kar omogoča to kakovost. Izredno pomembno je stalno izobraževanje in ozaveščanje. Mi vemo, da ljudje, ki so šli tudi skozi program ambulantne rehabilitacije, sčasoma pozabljajo in jih je treba ves čas spodbujati, izobraževati, ozaveščati o potrebnih ukrepih, da bodo te težave, ki jih bolezen nosi s seboj, čim manjše. Ja, Mauro, tu sem odprla za tebe, veš? Da bodo pravzaprav... Aj, gdje sam pa poslačka. ...izmirenost, ki jo imajo te ljudje. Čaki. Dejstvo je, kot sem že prej rekel, da je srčno popuščanje je določen stopnje skrbi, ker je izredno visok delež oseb srčno popuščanj, ki imajo relativno nizko zdravstveno pismenost. Zdaj sem ga poslačkala, čaki, da si mi ne zajal. Bistveno več pomoči. Če primerjamo, na primer, z bolniki za ischemično boleznjo srca. Tako da
zelo velik delež teh bolnikov ima tudi težave z jemanjem zdravil. Tako da vemo pa, da ravno pri srčnem popuščanju, ki skoraj nikoli ni samo ta bolezen prisotna, ampak so še druge zraven, kar pomeni, da nekateri jemljajo izredno veliko število različnih zdravil. Skratka, to je treba stalno spodbujati, da ne bodo rekli, da danes jemljam samo ta plave tabletke, jutri bom bele tabletke, čez tri dni bom rumene tabletke. Da je treba zdravila, ki so jim predpisana, redno in skrbno jemati, pri čemer je pa dosti krat ravno pri teh srčnih popuščanj potrebno opozoriti in spodbuditi tudi njihove svojce, da na primer pripravijo za vsak dan zdravila, da ne bi spuščali. Tukaj gre za to, da v okviru takih društev, kot je naše društvo, imamo čas, da se s temi ljudmi pogovarjamo na teh državnih srečanjih in preko tega jim tudi lahko razložimo na individualnem nivoju, kako in kaj je treba naprej delati. In tukaj pač tudi malo napisal, kaj vse vpliva na slabo sodelovanje in vidimo, da dejansko starost je izredno pomemben dejavnik. Zanimivo je, da je tudi ženski spol, ampak zdravstvena srečasnost, nepoznavanje zdravljene bolezni, se pravi, da bolezni ne poznajo, tukaj se mi izredno trudimo, da jo prepoznajo in če jo prepoznajo, bodo tudi bolj skrbni pri zdravljenju. Velik težav pa povzroča ta negativne predhodne izkušnje, domnevne predhodne izkušnje z zdravili, kar nam pravzaprav greni učinkovitost pri preprečevanju. Če vse ti... Primari Cevc, ja? Vas lahko sem za trenutek prekinem. Ja? Vaša prezentacija še kar naprej stoji na prvem slajdu, bi mogla iti naprej. Ja, jaz sem pred 9. slajdu že tukaj pri meni. Vse smo dobro poslušali, ampak mogoče... Ja, čakaj, ampak... A ne gre naprej to? Ne, še kar naslovnico vidimo, ja. Aha. Čakaj, pa bom šel pa ven, pa bom še enkrat šel. Lahko pa nadaljujete kar tako prosto, pa bomo pač poslušali. Pa mogoče na koncu lahko objavimo, a ne? Ja, se oprošam za tole, ampak meni je šlo naprej in mi piše, kot da je da šeram. Večima pa moram reči, da sem že kar pri časovni stiski. Bo v redu, kar lepo nadaljujte v miru. Ja, sem zdaj sem pa zbrisal vse. Ste me takole malce prestrašili. Samo en moment. Sem je pa vse zaprl, se oproščam. Aha, potem pa lahko jaz vmes ponovim, nekaj vprašanj smo že dobili, še vedno jih lahko postavite. Ja. Vi kar vprašanje preberte, bom jaz skušal kar odgovoriti, če smem, ker sem je tukaj tudi malce sesedel računalnik. Aha, a tako se je zgodil. Ja. Ja. Saj jeste, to hodiš ga zmeri na kup, ne? To spada zraven. No pa da se vrnemo, kar na vlogo društev bi eno vprašanje je že vmes prišlo, če obstaja kakšna podporna skupina, kjer bi se bolniki, svojci, negovalci srečevali za to vrstna druženja. Ali je to, je že vzpostavljena kakšna taka skupina? Pravzaprav v okviru društva imamo sicer
se ukvarjamo s tem, da bi imeli pa prav organizirano to, ne. Morda nekaj podobnega je koronarni klub, kjer pa je to vzpostavljeno in tam bi pa lahko te osebe dobile pomoč že kar takoj. Jaz to spet sem dobil. Sem prišel sicer do opolnomočenja, če se ne motim prej, ne? Ja. Pa bom še enkrat skušal preko... No, pa ne gre. Bom žal mogel samo govoriti naprej, ampak se imam več velik. Tisto, kar se hotel povedati, je samo še to, da pravzaprav take skupine so pomembne tudi zaradi tega, ker združevanje bolnikov omogoča pravzaprav večjo moč v skupnosti in preko tega lažje dosežejo prepoznavnost in vpliv ter prepričljivost pri zagovarjanju teh težav posamične skupine. Zastopajo interese, lahko se povezujejo tudi z in političnimi in zdravstvenimi in strokovnimi organizacijami in na ta način upeljujejo lažjo pot pri zdravljenju in tisto, kar je po svoje najbolj pomembno, je to zagovorništvo, ker z vplivom, ki ga imajo, ker so pač velike skupine, imajo tudi možnost se pogovarjati z ustreznimi deležniki, tako v politiki kot v stroki in na ta način zagotoviti po eni strani izboljšanje varnosti, kakovosti, spodbujate bolniku usmerjene inovacije in zdravljenje, skrbeti za večjo varnost, da se v sistemu vzpostavi večja varnost, ker vemo, da tukaj imamo v zadnjem obdobju tudi kar nekaj težav, pol pa skupaj z bolniki lahko sooblikujemo določene storitve, ki so pomembne, recimo pri srčnem opuščanju zlasti za tiste, ki so že betežni, da jim olajšamo in izboljšamo kakovost ob bolj proti koncu poti. To je tisto, kar sem jaz pravzaprav hotel povedati, da skratka gre za to, da društva bolnikov so tista, ki zagotavljajo, da je tretja faza vseživljenjske rehabilitacije res aktivna, učinkovita in da se razvija. Hvala lepa. Vse pa za telemotne globoko vprašam. Ja. Tudi opravičilo z moje strani, če bi vedela, da se bo tako zgodil, vas ne bi niti prekinjala, ker ste tako lepo tudi jasno govorili. Tako da najlepša hvala za vaš pogled na to, kako vidite vlogo društev in pa hkrati tudi tako za, ne vem, spodbudno in navdihujoče misli, da bi se to tudi čim prej v čim večji meri uresničevali. Da bi še bolje razumeli, kakšna bolezen je srčno popuščanje, kako jo prepoznamo, kako jo diagnosticiramo, pa prosim profesor dr. Marijo Petek-Šter, specialistko družinske medicine, če nam lahko to predstavite. Najlepša hvala za možnost, da sem danes z vami. Zdaj, kot rečeno, zdaj pot bolnika se običajno začne pri osebnem zdravniku, torej zdravniku družinske medicine. In tudi pač večina bolnikov, ki razvije srčno popuščanje, ima določene dejavnike tveganja, zaradi katerih obiskuje svojega osebnega zdravnika večinoma že vrsto let preden pride do razvoja srčnega popuščanja. To so znane stvari, arterijska hipertenzija, aterosklerotični zapleti, ki so povezani z arterijsko hipertenzijo, z povišanimi vrednostmi lipidov, sladkorno boleznjo, seveda sladkorna bolezen kot sama, z debelostjo povezan metabolni sindrom in pa tudi drugi dejavniki tveganja, ki prispevajo k razvoju srčnega popuščanja, tu moram omeniti bolezni srčnih zaklopk. Tako da zdravnik družinske medicine lahko zgodno prepoznava dejavnikov tveganja in ustreznim obvladovanjem le-teh bistveno prispeva k samem pojavu srčnega popuščanja oziroma pomaga, da bolnik
ki ima dejavnike tveganja, razvija srčno popuščanje čim kasneje. Primarij Cevc je omenil, da srčno popuščanje bistveno vpliva na kakovost življenja. In seveda biti mlad in zboleti za srčnim popuščanjem z vsemi posledicami pomeni bistveno spremembo toka življenja. Tudi pri starejšem je ta sprememba očitna, ampak vseeno naša možnost je tukaj priložnost, da z zgodnimi ukrepi odložimo razvoj srčnega popuščanja v čim kasnejše obdobje. Seveda, včasih se pa le zgodi, da se srčno popuščanje pojavi oziroma mogoče dejavniki tveganja niso bili prepoznani ali niso bili dovolj dobro nadzorovani ali pa le toliko dolgo časa že trajo, da pridemo do posledic in med njimi je tudi sindrom srčnega popuščanja, ki smo ga danes že spoznali. Ne, tukaj simptomi so bolniku, ki ima težave običajno do te mere moteči, da le pride do zdravnika. Zdaj, to slabšanje telesne zmogljivosti je včasih relativno postopno in se bolnik niti ne zaveda, da to, kar je lansko leto še brez težav zmogel, leto že predstavlja težavo in to je lahko že simptom srčnega popuščanja. Potem dispnea, najprej dispnea ob naporu oziroma po noči, ko človek, pacient, ki ima srčno popuščanje, ne zmore več ležati z eno blazino, ampak rabi več blazin, da se lahko naspi in diha. Nočno uriniranje. Po noči gre pacient več na vodo. To pomeni ledvica, so čez dan, ko mišice potrebujejo kri, izključene in šele po noči lahko filtrirajo kri za to nočne mikcije. Potem težave s prebavo in otekanjem. Dosti krat so otekline tisto, kar bolnik prvo opazi in ga zmoti. Seveda potem je zelo pomembno, da ko postavljamo diagnozo, poznamo spremljajoče bolezni in stanja. Tiste, ki sem jih že omenila in pa še druge. Zdaj, ker gre za starejše ljudi, imajo dosti krat različne dodatne bolezni, tako bolezni pljuč, bolezni ščitnice, ortopedske težave in pa zdravila mogoče, kot so zdravila proti vnetju, nesteroidni antiromatiki, ki lahko predstavljajo sprožilec za razvoj srčnega, za demarkacijo srčnega popuščanja, sprožijo težave. Seveda tudi kajenje, nezdrav življenjski slog so vse dejavniki, ki pomagajo k razvoju. Seveda redkejše oblike so miokardiopatijo, ki so lahko genetsko pogojene, zato nas tudi v osnovni anamnezi zanima, ali je kdo v družini imel težave s srcem, predvsem, če gre za morebitno genetsko pogojeno motnjo. Ko v naslednjem koraku seveda preverimo, ali to, kar bolnik pove, nekako se sklada z ugotovitvami kliničnega pregleda. To je recimo zastoj tekočine, polne vratne vene, povečane jetra, mogoče naraščanje trebuha zaradi nabiranja vode. Ocenimo tudi morebitno motnjo srčnega ritma, atrijska fibrilacija se pogosto odkrije pri bolniku, ki ima recimo dolgoletno arterijsko hipertenzijo in še prisotnost dodatnih in drugih fenomenov, ki nas usmerijo recimo v iskanje bolezni srčnih zaklop, recimo srčni šumi. Zdaj, kaj lahko še naredimo na primarnem nivoju? EKG, preprosta preiskava, ki veliko pove, od tega, da gre za mogoče stanje po prebolenem srčnem infarktu, za motno srčnega ritma, motno prevajanja, ne, in pa laboratorijske preiskave, ki so tudi osnova. Zdaj, poleg čisto osnovnih preiskav, je bil danes že omenjen proBNP oziroma NT-proBNP. To je preiskava, ki je na primarnem nivoju, bomo rekli, deloma dostopna. Želim bi si, da bi bil to osnov nabor laboratorijskih preiskav, ki bi ga izvajal vsak laboratorij in država v celoti plačala. Tukaj so prizadevanja in mislim, da tukaj
v prihodnje lahko pričakujemo, da se bo to zgodilo, da bo že družinski zdravnik lahko vsakemu bolniku s sumom na srčno popuščanje izvedel NT probo NP. No, zdaj, če imamo bolnika, ki ima tipično klinično sliko, simptomov, znakov, neke spremembe v EKG-ju in pa v povišan NT proba NP, smo že zelo blizu diagnoze srčnega popuščanja. Seveda, rentgen pljuč je dosti krat v pomoč, ker je preprosta preiskava, dosegljiva, nam izključi drugo patologijo in pa po drugi strani potrdi, da se v pljučih nabira voda, kar je tudi znak popuščanja srca. Zdaj, ultrazvok srca je preiskava, ki jo bo potem bosta kolega kardiologa bolj opisala. To je pa preiskava, ki jo potrebujemo za potrditev diagnoze srčnega popuščanja, seveda tudi nam pomaga, da vemo, zakaj bi prišlo do tega srčnega popuščanja in seveda opredeli srčno popuščanje glede na vrednosti stisnega deleža in ostale parametre. Zdaj, kaj tole je še nekaj možnosti uporabe točkovalnika, žal pa ta točkovalnik za nas ni tako uporaben, dokler smo v fazi pred ultrazvokom srca, ker vključuje parametre ultrazvoka srca, kasneje pa lahko pomaga pri oceni verjetnosti. Zdaj, kot smo že rekli, cilj zdravljenja bolnika s srčnim popuščanjem je seveda izboljšanje kakovosti življenja, ampak če želimo izboljšati kakovost življenja, moramo zmanjšati simptome, izboljšati funkcionalno stanje, seveda zmanjšati možnost hospitalizacij in pa seveda tudi izboljšati preživetje. Tako da to so vsi cilji, ki jih potem individualno prilagodimo bolniku. Zdaj seveda, bolnik si želi v prvi vrsti, da bi lažje dihal, da mu noge ne bi otekale, da bi več zmogel. Tako da prvi korak tukaj lahko naredimo že v ambulanti, preden je diagnoza srčnega popuščanja dokončno potrjena z ultrazvokom srca. Vemo, da ultrazvok srca je preiskava, v nekaterih okoljih zahteva nekaj mesečno čakanje. Zdaj, da ne zgubljamo časa, seveda si pomagamo z pač terapijo, ki takoj pomaga. To so načeloma diuretiki in pa seveda v zadnjem času zaviralci SGLT2 oziroma zdravila, ki delujejo v ledvicah in tudi da imajo diuretičen učinek, ampak ne samo to, bistveno izboljšajo tako preživetje, zelo hitro izboljšajo kakovost življenja in funkcionalno zmožnost. Tako da nekako tak dogovor je, da pri bolnikih, kjer sicer še nimamo definitivno potrjene diagnoze srčnega popuščanja, je pa ta zelo verjetna in ima bolnik možnost ta nova zdravila dobiti že v ambulanti zdravnika družinske medicine in v večini primerov ta zdravila ostanejo del redne terapije, tudi ker, ko opravi ultrazvok srca, to so pač zdravila, ki pomagajo tudi bolnikom s sladkorno boleznijo pri uravnavanju sladkorne bolezni in pri bolnikih, ki imajo ledvično okvaro v zagotavljanju ohranjene ledvične funkcije. Tako da, zdaj, kot v povzetku, ne, poleg tega, da nadziramo dejavnike tveganja od krvnega tlaka, sladkorne bolezni, lipidov in seveda spodbujamo naše bolnike k izboljšanju življenjskega sloga, je zelo pomembna zgodna prepoznava in zgoden začetek obravnave in specifičnega zdravljenja in pa seveda tudi nadzor ostalih bolezni, ki prispevajo k poslabšanju ledvične in srčne funkcije. Tako da ta čim prejšen pristop k zdravljenju je nekako usmeritev, ki jo trenutno zmoremo in ne za nezapletene primere starejših bolnikov s srčnim popuščanjem lahko večino nadaljne obravnave in sledenja v seveda sodelovanju s kardiologom izpelje zdravnik družinske medicine. Tako da tukaj bi jaz zaključila in predala nadaljevanje zgodbe profesor Borutu Jugu, ki bo povedal, kako stvari potekajo v nadaljevanju, ko bolnik potrebuje nadaljno kardiološko obravnavo. Hvala, profesorica Petek Šter.
Tako lepo ste že napovedali, res nas zanima, ja, kakšno vlogo pri obravnavi bolnikov imajo specialisti kardiologi, kaj se dogaja v specialistični ambulanti in na kakšen način obravnavajo bolnika kardiologi. Tako da profesor dr. Borut Jug, specialist kardiologije in vaskularne medicine iz kliničnega oddelka za žilne bolezni UKC Ljubljana, lepo prosim, če nam poveste, kaj se dogaja v vaši specialistični ambulanti. Najlepša hvala za povabilo, za besedo. Jaz bi sem prosil oziroma preveril, če grejo moji diasi naprej zaradi tega, ker sem imel malo prej tehnične težave. Jaz bom nadaljeval tam, kjer je profesor Petek Šterova nekako začela. Tako kot je lepo povedala, številni dejavniki pripeljajo do lahko do srčnega popuščanja. Pravzaprav lahko sleherna bolezen srca in sem sodimo tudi okvaro zaradi povišenega krvnega tlaka, okvaro zaradi prebolelih infarktov v preteklosti, obrabljene zaklopke, določene genetske bolezni. V našem okolju ne smemo pozabiti, alkohol tudi lahko povzroča srčno popuščanje, zato ga vsem tistim, ki imajo to diagnozo, odsvetujemo v kakršnikoli obliki. Skratka, katerakoli bolezen srca lahko pripelje do srčnega popuščanja, zaradi tega je tudi v starosti tega več, ker je več časa izpostavljenosti tem dejavnikom. Potem se pa sproži začaran krog. Srce ne uspe prečrpati krvi iz pljučnega obtoka, zato pacienti težko dihajo, so teže zmogljivi, hkrati so vsi organi slabo prekrvavljeni, ker srce ne črpa ustrezno oziroma ne poganja krvi po telesu, prihaja do otekanja in nastane tak začaran krog, zaradi katerega imamo veliko breme simptomov, to so zelo zoprni, težki simptomi, ki jim hkrati neugoden potek. Ker so pa različni vzroki srčnega popuščanja, je tudi potek lahko različen. Prej smo rekli, pot bolnika ni pot vsakega bolnika enaka. Pri tipičnem bolniku ponavadi prihaja do postopnega slabšanja, potem pa kar naenkrat se ta bolezen izrazi v zelo dramatični obliki z hudimi težavami dihanja v mirovanju ali pa hudim otekanjem, kar zahteva sprejem v bolnišnico. In pri tej populaciji se v tej fazi lahko postavi diagnoze v bolnišnici. Idealno je sicer, če se lahko srčno popuščanje odkrije oziroma prepozna prej, to je v tesnem sodelovanju med specialisti družinske medicine in kardiologije, zaradi tega, da preprečimo ta prvi korak. Zdaj, ko pa je pacient odpuščen ali pa je uvedena zdravila, sledi neka faza, kjer je stanje razmeroma dobro, rečemo kompenzirana faza in za to fazo je pomembno, da bolniki prejmejo določena zdravila, ki omogočijo, da je ta faza čim daljša. Jaz vsem pacientom rečem, potek je razmeroma nepredvidljiv. Lahko je povezan s pogostimi poslabšanji sprejemi v bolnišnico, nihče ne ve, ali se bo to pri vas zgodilo čez eno leto, čez en teden ali pa nikoli, ampak zato, da to preprečimo, so določena zdravila na mestu, ki nam pomagajo vladati morebitno poslabšanje. Potem imamo pa pogosta poslabšanja, do katerih pripeljejo vzroki, ki pri nekom, ki nima srčnega popuščanja, verjetno niti ne bi bili tako dramatični. Recimo eden takih tipičnih so okužbe, kot je gripa, ki jo recimo zdravi vrstniki lahko prebolijo doma z nekaj težavami, medtem ko nekdo v isti starostni stopini s srčnim popuščanjem bo potreboval kisik in hospitalizacijo. Potem so poslabšanje drugih osnovnih bolezni, kot je recimo slabokrvnost, aritmije lahko v nekaterih primerih povzročijo srčno popuščanje, so pa eden od teh poslabševalcev. In v tej fazi, kjer imamo bolnika v kompenziranem stanju, poleg zdravil je pomembno, da pacienti so opolnomočeni, se pravi, da preprečujejo tisto, kar se prepreči, da recimo z cepljenjem proti gripi ali covidu, da zdravimo sočasne bolezni, recimo če slabokrvno zaradi pomankanja železa prejmejo železo, oziroma da prepoznajo, kdaj so začeli izraziteje otekati, da lahko mogoče izboljšajo svoj potek. Diagnoza ima dve merili. Eno so te tipični simptomi in znaki, ki se jih prepozna z celostnim kliničnim pregledom. Druga
je pa dokaz motenega delovanja srca. Tako kot je profesor Petek Šterova povedala, imamo zdaj v pomoč med eno in drugo stopnjo, ker ultrazvok srca pač ni tako zelo dostopna preiskava, da bi pacienti lahko še naslednji dan prišli razen, če ne gre za hospitalno obravnavo do njega. Imamo natriuretični peptide, to so hormoni, ki se izločajo iz srca, takrat, kadar to peše. Višja kot je koncentracija, večja je verjetnost, da je povišena koncentracija v krvi posledica srčnega popuščanja. Medtem ko dokaz za moteno delovanje srca nam v 95% potrdi ultrazvok. Imamo na voljo sicer številne dodatne preiskave, ki so pa namenjene manjšemu deležu posameznikov. Recimo tam, kjer ultrazvok ne uspe odgovoriti na naše vprašanje, ali pa tam, kjer sumimo, da ne gre za prizadetost srca, pač pa za primarno prizadetost koronarnih arterij, ki jih pač ultrazvok ne more prikazati, tam je potrebna invazivna srčna diagnostika. Če sumimo na neke aritmije, so tukaj še holter, pa obremenitve na testiranje, ampak glavna preiskava je ultrazvok srca. Zdaj, ultrazvok srca, ne vem, če se tukaj vidi, nam razloči tudi dva pomembna tipa srčnega popuščanja. Tlele imam srce, ki se slabo krči in tukaj govorimo o črpanju odpovedi. Srce ne more prečrpati krvi po telesu in zaradi tega nastane srčno popuščanje kot tako. Na drugi strani imamo srce, ki se dobro krči, ki dobro črpa, ampak je togo in se ne polni ustrezno. Ta dva tipa sta pomembna zaradi tega, ker po eni strani drugi razlogi pripeljajo k enemu in drugi k drugemu. Tega črpalnega nekoliko bolj pogosto zasledimo pri moških, nekoliko mlajših. Tukaj gre za razširjeno srce, najbolj pogosto z rok je prizadetost žil, ki prehranjujejo srce in je odziv na terapijo drugačen kot pri tem, kjer je srce togo. Gre statistično nekoliko pogosteje pri ženskah, srce je zadebeljeno in poglavitni vzrok pri tem vidimo povišen krvni tlak, o čemer je že profesor Petek Šterova. Poleg tega nam ultrazvok lahko slučajno opredeli tudi, če je vzrok recimo obraba za klopke, ki bi morda zahtevala popravilo, če gre za kakšne specifične motnje krčenja, ki bi zahtevale drugačne preiskave. Zdaj, na podlagi ultrazvoka se tudi zdravljenje razlikuje. Zaviralce SGLT2, se pravi zdravilo, ki so ga v osnovi koncipirali za sladkorno bolezen, pa se je potem izkazalo, da tisti sladkorni bolniki, ki imajo srčno popuščanje, veliko bolje skozi pridajo, če prejmejo to specifično terapijo, prihajajo upoštev ne glede na to, kaj nam ultrazvok pokaže. Zato je to izjemna prednost. Če nam pa ultrazvok potrdi, da srce ne črpa ustrezno, imamo dodatna zdravila, kot so zaviralci, ACS, sartan, sakobitril, valsartan, blokatorji beta, pa mineralov, kot je povedal antagonisti. Zdaj, ker gre to za populacijo, ki je starejša, večinoma že jemlje neka druga zdravila, zato je zdravljenje precej kompleksno, moramo paziti, da se to ne prepleta z drugimi zdravljenji. Prej sem videl eno vprašanje, ki se je nanašalo na delovanje ledvic. Po eni strani ta zdravila bi lahko pri enem manjšem delu že sicer poslabšala delovanje ledvic, pri večini ga pa zaščitijo pravzaprav. Zato, ker mi v takih kontekstih delamo, je, da spremljamo delovanje ledvic z laboratorijskimi preiskavami in to je tisto ključno, kar je pri tej kompleksni terapiji. Se pravi, ne da smo priori zadržani daleč od tega, mi koristimo veliki večini pacijentov, ampak zahtevajo pogosto spremljanje, ker se dogaja zopet v sozvočju z meddružinsko medicino in kardiologijo. Kardiolog ima potem to specifično znanje, da pri tistih 5% bolnikih s srčnim popuščanjem, kjer to prihaja upoštev, morda lahko priporoči oziroma organizira neke specifične vrste zdravljenja. Obstajajo določeni spodbojevalniki, ki prihajajo upoštev, ampak samo pri nekem deležu bolnikov, tistih, ki imajo levokračni blok, pri vseh ostalih to zdravljenje ne samo, da ne koristi, pač pa je povezano tudi s tveganjem implantacije. Obsadne defibrilatorje, nekateri pacijenti potrebujejo invazivne posege, premostitvene operacije, nadomestno zdravljenje, tukaj je mišljeno, recimo presaditev srca, znova prihajajo v upoštev pri manjšem deležu pacijentov, ki so zelo selekcionirani, da imajo več
potencijalnih koristi, kot pa tveganj v vseh posegov. In ne smemo pozabiti rehabilitacije, ki v vseh teh kompleksnostih zdravljenja omogoča, da je pacijent daljši čas pod neposrednim spremljanjem. Še beseda o ključna beseda o življenjskem slogu, del kardiološkega pregleda je tudi informiranje in opolnomočenje bolnikov, ne samo o tem, kakšno bolezen pacijent ima, kak je naravni potek, kaj se zgodi, če zdravimo z ustreznimi zdravili, ampak tudi o pomenu neke stopnje telesne aktivnosti, ki je primerna stopnji srčnega popuščanja. Za večino pacijentov vedno svetujemo, da so telesno aktivni zaradi tega, kar je v nasprotju z doktrino spet 30 leti, ko je nekako veljalo, da opešeno srce ne zmore napor, ne, temu ni tako. Svetujemo omejitev soli, tle zlasti, da se hrane ne dosoljuje, da se izogibamo predelani, procesirani hrani, ki ima veliko vsebnost soli, zaradi tega, ker sol zadržuje tekočino v telesu, mi pa hkrati se soočamo s pacijenti, ki otekajo, ker imajo preveč zastoja. Redno spremljanje, zlasti telesne teže, ne, se pravi, pacijenti ne se tehtajo vsak dan, zaradi tega, ker če teža začne zelo hitro naraščati, to pomeni, da telo zadržuje vodo in mora pacijent potem ustrezno odreagirati. Ponavadi so pacijenti tudi toliko opolnomočeni, da povečajo odmerek diuretika, ker v nasprotnem primeru, če bi se to nadaljevalo, spet lahko pride do hospitalizacije in seveda redna cepljenja proti gripi in COVID-u, zaradi tega, ker to je zelo ogrožena populacija, pri kateri bi to vrstna okužba lahko zelo poslabšala stanje. Tako da jaz tukaj bi zaključil, se zahvalil še enkrat, pa prosim za vprašanje. Ja, hvala lepa, profesor Jug, za osvetlitev tega pomembnega dela in v pogled v to, kako bolnike spremlja specialist kardiolog, kakšne preiskave za diagnostiko in pa kakšne oblike zdravljenja lahko uporabljate. Nekaj vprašanj za vas imamo, ampak predlagam, da še najprej še zadnje predavanje kratko naredimo, pa bomo potem se lotili vseh vprašanj. Tako da skočimo zdaj v prihodnost, ki jo v Sloven Gradcu živijo že 8 let. Primari dr. Cirila Slemenik Pušnik, doktorica medicine, specialistka interne medicine, kardiologije in vaskularne medicine, nam bo danes predstavila napredne oblike vodenja bolezni, bolnikov pa oblik pomoči, ki jim jo zagotavljajo preko telemedicine. Danes se nam primari Slemenik Pušnik oglaša iz Avstralije, kjer je na kongresu in je prav v teh dni spoznala še nekaj novosti. Nas pa zanima, kaj se nam obeta in kaj v Sloveniji že imamo na voljo. Ja, res lep pozdrav iz Avstralije. Z veseljem sem se pridružila na to temo, ki je nekje zadnje čase moja priljubljena tema tudi pri mojem vsakdanjem delu. Pri odpustu iz bolnišnice bolniki z srčnim popuščanjem potrebujejo nek stalen nadzor teh svojih vitalnih parametrov, ki smo jih ves čas beležili v bolnišnici. To so krvni tlak, srčna frekvenca, telesna teža, zasičenost krvi s kisikom. In vse to mi na nek način te bolnike naučimo, da si te parametre ob odpustu, da jih naučimo, da si te vitalne parametre doma tudi redno merijo, vestno zapisujejo v svoje beležke in nam jih na to prinesejo na kontrolo v ambulanto za srčno popuščanje. Ampak pomoč pri samooskrbi na domu je ravno ta telemedicinska storitev, se pravi zdravstvena storitev, ki jo izvaja zdravstveno osebje s pomočjo sodobnih tehnologij, ko sta bolnik in zdravnik prostorsko ločena. To je storitev, ki nekje dopolnjuje to klasično zdravljenje, ni nek nadstandard, kot bi ga nekdo imenoval, ampak nam je v pomoč pri dobrem vodenju teh res težkih bolnikov. To so bolniki, ki imajo na novo odkrito, bi rekla, hudo obliko srčnega popuščanja, mlajši bolniki ali pa tudi tisti povratniki, ki jih pogosto srečujemo v bolnišnici in bi radi na nek način prihranili te pogoste vstope v bolnišnico, ker vemo, da to pomeni slabo prognozo za nje. Kako pravzaprav poteka ta
uvedba telemedicine pri nas, kot ste lepo rekla, mi to izvajamo nekje že 8 let, sprva v projektu 2 leti, sedaj pa to nadaljujemo. Bilo je vključenih 200 bolnikov, trenutno pa jih imamo 50, ker to ni več projekt, ampak je naša pomoč pri našem vsakdanjem delu v tej ambulanti za srčno popuščanje. Po tej osnovni edukaciji in ko dobro spoznamo bolnika z tem srčnim popuščanjem, kaj je vzrok te, poskušamo že ugotoviti vzrok tega srčnega popuščanja pri njemu, ga vključimo v ta proces telemedicinskega spremljanja. Sestra, ki je edukatorka v ambulanti za srčno popuščanje, mu preda te pakete z merilci tlaka, tehtnico, saturacijo in potem te bolnike naučimo osnovnega, bi rekel, uvedbe te telemedicinske storitve na domu, ki ni zelo zapletena, tako kot si vsak zmeri pritisk doma z osnovnim aparatom za merjenje tlaka, tako je tudi tu in se preko Bluetooth sistema potem ti podatki samodejno prinesejo v naš center, kjer jih mi, bi rekla, preglejujemo tekom dopoldneva od ponedeljka do petka v dopoldanskem času. Vsa odstopanja od normale, se pravi nizki tlaki, povišana srčna frekvenca, zelo visoki tlaki, ki odstopajo nekje od teh naših željenih mej, mi nanje, bi rekla, odgovorimo, bolnika pokličemo na dom, poskušamo korigirati terapijo takoj, ker on, ko si izmeri podatek, mi nekje v parih minutah to dobimo in lahko zelo hitro, ustrezno titriramo terapijo za srčno popuščanje, o čemer je govoril profesor Jug, ki je tako vitalnega pomena za dober izid bolezni, za preprečitev ponovnih hospitalizacij, tako da vidimo, da nam je to res v veliko pomoč pri dobrem vodenju bolnikov z srčnim popuščanjem. S pomočjo tega odkrivamo tudi neke druge pridružene bolezni, naprimer pojav aritmije, atrijske fibrilacije, ki vemo, da zahteva tudi takojšnjo ukrepanje, da ne pride bilo nezaželjenega cerebrovaskularnega, se pravi možganske kapi. Potem ugotavljamo tudi zelo visoke tlake, ki jih poskušamo dobro in čim prej urediti, tako da to nam je res v pomoč. V projektu, ki smo ga izvajali v telemedicini, se je izkazalo, da se je bistveno znižala stopnja rehospitalizacije in se je tudi izboljšalo preživetje. Te bolnike, ko jih kličemo, na nek način se z njimi tudi bolj povezujemo. Torej, nas telemedicina ne oddaljuje, čeprav nismo, se pravi, face to face, a ne pravi, bi rekel, kontakt z njim osebni, ampak je preko telefona pri nekomu, ki ga dobro poznamo, s katerim se večkrat slišimo, ga sproti educiramo o njegovi bolezni, na kaj mora biti pozoren, je to tista reč, ki nas pravzaprav povezuje. Ravno zaradi tega, ker se nam zdi, da je ta, bi rekel, telemedicinska storitev pomembna za pomoč bolnikom in samo oskrbi na domu, se mi zdi, da bi bilo zelo pravilno, tako kot je zdaj v teh deželah, ki jih sem jih spoznala, Avstralija, Nova Zelandija, Kanada, so te storitve že nekje vsakodnevna pomoč bolnikom pri samo oskrbi na domu za izboljšanje njihovega zdravja. Tako da si želimo, da bi bila ta storitev dostopna čim večjemu številu res teh težkih bolnikom z srčnim popuščanjem v Sloveniji, da to ni nek otoček, recimo v neki regionalni bolnišnici. Želimo si, da bi bila ta storitev finančno vrednotena na strani ZZZS in na ta način bi potem tudi ustrezno se je naredila sistematizacija delovnih procesov, sistematizacija
delovnih mest in se pravi z ustreznim usposabljanjem zdravstvenih delavcev in širše, bi rekel, populacije, bi to bilo vsekakor zelo dobra pomoč pri samooskrbi in vodenju teh težkih bolnikov. Toliko, drugače pa rajši odgovorim na vprašanja, kot pa mogoče še zdaj kake stvari napletam. Ja, hvala, primarika, za te zanimive informacije in malo v pogled. Mislim, da nismo toliko še poznali te telemedicine in tudi, da se že toliko časa uporablja v Sloveniji. Zdaj je pa čas za vprašanja. Nekaj jih je že prišlo, tako da bi tem dali prednost, pa bomo šli kar po vrsti. Pa prosim tistega sogovornika, ki mislite, da bi najbolj tole odgovoril, da se kar sam javi k besedi. O znakih srčnega popuščanja smo že danes kar dobro slišali. Zdaj dobili smo vprašanje, kako je pa s temi znaki pri mladih. Zdaj mogoče bi najprej definirali, kaj so to mladi, koliko stari ljudje zbolevajo za srčnim popuščanjem in če so kakšni prvi znaki še posebej pomembni oziroma da en tak kratek povzetek tega naredimo, no, ker je to zelo pomembno. Kdo bi želel na to odgovoriti od naših specialistov? Ja, mogoče se lahko jaz javim, Marija Petek-Šter, družinska zdravnica. Res je, srčno popuščanje je pretežno bolezen starejših. Ne, pri nekom, ki ima znane dejavnike tveganja in je starejši, bo med diferencialno diagnostične možnosti srčno popuščanje kaj hitro prišlo. Seveda več težav pa imamo pri mlajši populaciji, ki mogoče nima zelo evidentnih dejavnikov tveganja, ima pa simptome, seveda, ki so lahko tudi srčno popuščanje. In verjamem, da tukaj nam pač sama misel na to, da bi šlo za srčno popuščanje, že usmeri diagnostično pot v pravo smer, ampak žal se pa včasih zgodi, da seveda razmišljamo o drugih stvareh. Da razmišljamo o nekih boleznih pljuč, mogoče o nekih psihosomatskih dejavnikih, ki bolnika naredijo manj zmogljivega, utrujenega in ne pomislimo takoj na srčno popuščanje. Seveda, mogoče v takih primerih, če gremo nekako en tak diagnostičen postopek, ki mu rečemo za utrujenost, tam se nam že marsikaj razkrije, že v laboratoriju, če naredimo še EKG, ki kaže na neko patologijo, je ta misel, da gre za bolnika, ki ima lahko srčno popuščanje bliže. Najbrž tukaj pa prosim še kolega, kardiologe, mogoče profesor Juga, da tukaj mogoče potrdi to, no, da je res, ko gre za mlade, mogoče ta postopek od prvih simptomov pa do tega, da so napoteni, na ustrezno obravnavo daljši, ker se ne pomisli oziroma, da tak mlajši bolnik potem res prek urgentne službe pride do neke nadaljne obravnave. Če smemo skočiti, po eni strani, ja, tako kot je profesorica povedala, so pri mlajših simptome bolj tipične. Ne? Če nekdo prej bil sposoben iti v šesto nadstropje, peš po 30-ih letih, pa reče, jaz komaj pridem v prvo nadstropje, prej pomislimo na te stvari, je pa res, da tudi tiste bolezni, ki pri mladih pripeljajo do srčnega popuščanja. To so neke specifične genetske dilatativne kardiomiopatije ali pa infarkt pri zelo mladem, ponavadi zelo hitro udarijo. No, tako da, ko pride pacient, je že manifestirano srčno popuščanje. V tem je ta razlika med starejšimi pa mlajšimi. Medtem ko z leti recimo telesna zmogljivost pada 7% na leto, ne, in se to včasih zabriše, gre sicer nekoliko bolj počasi zaradi te, in tudi prej pomislimo na to. Omenili ste zdaj že malo genetiko, pa imamo eno vprašanje, kjer udeležen sprašuje, kakšna je vloga dednosti pri srčnem popuščanju. Če je popuščanje imel dedek, oče, kakšna je verjetnost, da bo imel tudi otrok? Vam je to mogoče poznano?
Mogoče jaz odgovorim. Odvisno je od, od vrste srčnega popuščanja. Zdaj, če je imel dedek pa oče kako specifično obliko, spet bom se nanesel na dilatativno kardiomiopatijo ali pa hipertrofično kardiomiopatijo, pa dilatativna tista, ki se prej kot klasično srčno popuščanje izrazi, potem je velika verjetnost, da bi lahko šlo v ozadju za genetski razlog. Po drugi strani, če sta oba imela dolgotrajno nezdravljeno povišen krvni tlak, je ogrožen za povišen krvni tlak tista, ki je nekako vezana na družino in je bolj potrebno obvladovati krvni tlak, da ne bi prišlo do srčnega popuščanja. Tako da ja, obstajajo genetske bolezni, obstajajo tudi mutacije specifičnih genov, ki pripeljejo lahko do določenih oblik srčnega popuščanja. Običajno je tako, da če je nekdo pred 50 letom starosti, tukaj nekako postavljamo arbitrarno to mejo, ima svojce v prvem kolenu, ki so imeli srčno popuščanje in sploh, če imamo podatek o tem, za kakšno srčno popuščanje je šlo, je prvi korak presejanje ultrazvok tega posameznika, da se vidi, če sploh je v to smer karkoli, seveda v primeru, da nima nekih drugih dejavnikov tveganja. Se oproščam, lahko jaz nekaj vprašam? Ne zdaj, gospa, zdaj imamo najprej vprašanje iz četa, boste na koncu pozvani, če bo še čas. Bela. Zdaj, ko ste, doktor Jug, že pri besedi, a vas lahko še vprašam, kako zanesljiv je EKG pri odkrivanju srčnega popuščanja? Kdaj se odločite za ultrazvok oziroma za kakšne dodatne preiskave še? Zdaj, EKG je dostopna preiskava, ki tako bomo rekli, posnamemo ga in če ugotovimo, da je normalen, je verjetnost, da je srčno popuščanje manjše kot če je patološki. Recimo normalen EKG z tam 95-90% verjetnost izključi srčno popuščanje. Če pa kaže EKG kakršno pol spremembe, pa ne moramo opredeliti in je seveda potrebno. Pomaga nekako pri usmerjanju tega, ali so te težave, simptomi in znaki bolj usmerjeni v srčno popuščanje ali pa kako drugo bolezen, da se išče druge vzroke za njo. Ali lahko aritmija, ki se pojavi po menopavzi, povzroča okvaro srca oziroma popuščanje? Aritmija je zelo širok pojem. Gre za eno zelo heterogeno skupino bolezni, tako da če obstajajo določene specifične aritmije. Se pravi, če mi imamo neko diagnozo neke aritmije, najpogostejše je recimo atrijska fibrilacija. Pri atrijski fibrilaciji velja, da če srce prehitro utripa, se pravi, po domače rečeno, goni kot motor v prazno, lahko s časoma zaradi tega opeše in to pripelje do srčnega popuščanja. To so te aritmije, ki lahko pripeljajo do srčnega popuščanja. Bolj pogosto je pa obratna zgodba. Aritmija kaže na neko strukturno spremembo v srcu, ki lahko pripelje do srčnega popuščanja in prej spremljevalka. Samo poperimenopavzalne aritmije pa bi morali biti bolj specifični, za kakšno aritmijo gre. Če gre za neke določene občutke razbijanja srca, ponavadi to ni neposredno povezano, tako kot sem rekel prej, lahko je spremljevalno za kakšno drugo strukturno, ampak načeloma ne. So pa specifične aritmije, ki lahko do tega pripeljajo. Zdaj pa upam, da bo eno vprašanje za vas, primari petek šter, tako da si doktor Juh malo odpočije. Kdaj posumimo, da gre za srčno amiloidozo oziroma kateri so tisti znaki, ki se razlikujejo od srčnega popuščanja, kako vi v vaši ambulanti mogoče to veste ali je to stvar kardiologa, ki razloči te dve bolezni? Ja, žal bo mogla tukaj preusmeriti vprašanje na kardiologa. Srčna amiloidoza je le specifično stanje, relativno redko in v naši ambulanti dejansko, kjer imamo osnovne diagnostične možnosti, s katerimi lahko posumimo, da gre za srčno popuščanje, za tako specifično stanje, ne moramo podati odgovora, tako da to je potem naslednji korak pri kardiologu, ko bolnik opravi nadaljnjo diagnostiko. Seveda tukaj bo mogoče profesor Jug povedal, kakšen je postopek, kdaj so tisti
momenti. Edino, kar jaz vem v povezavi z amiloidozo, je, da je zelo pogosta povezanost amiloidoze s sindromom karpalnega kanala, ki je pač, ampak to stanje tako zelo nespecifično in tako pogosto, da vsi, ki imajo težave z mravljinčenjem v rokah po prvem do tretjem prstu in polovice četrtega, res nimajo amiloidoze. Tako da prosim za pomoč profesor Juga. Je, absolutno, profesor Petek Šterova je povedala, štartni trenutek, ko posumimo na diagnozo, je, ko pravimo ultrazvok srca. Sicer ni nekih 100% zanesljivih kazalnikov na ultrazvoku srca, kdaj gre za amiloidozo, ampak gre za spremembe, kjer je iztis ohranjen, ne, se pravi v tisto srčno popuščanje z ohranjenim iztisnim deležem sodi. Potem so v klasičnem ultrazvoku določeni kriteriji perikardialne zvije, določene motnje kačljivosti. Danes pa ima večina ultrazvokov, vse tisti, ki jih mi tukaj upravljamo, še neke dodatne možnosti pomoči z podomačečeno umetno inteligenco, ki oziroma strojnim učenjem, ki pokažejo neke specifične vzorce, na podlagi katerih še vedno imamo sum za amiloidozo. Postopek je ponavadi tak, da pošljemo pacijente potem še na magnetno resonančno slikanje srca, ki še bolj specifično opredelja, ali gre za amiloidozo ali ne. Zdaj moram povedati izhodiščno, amiloidoza pomeni, da telo izloča določene beljakovine, ki se nabirajo v organih in s tem okvarjajo organe. Če je večina teh beljakovin se odlaga v srcu in srce postane togo, je to srčna amiloidoza. Zdaj, beljakovine, ki to povzročajo, lahko nastane v sklopu kakšnih krvnih obolenj in to je pomembno zaradi tega, ker potem amiloidozo zdravijo hematologi, ne kardiologi. Obstaja pa manjši delež, kjer imamo možnost ciljenega zdravljenja in prav določenih beljakovin, zato je amiloidoza mogoče danes bolj predmet razprav in jo bolj pogosto iščemo za tisti manjši delež, ki ima dejansko možnost, da to potem zdravimo in počasnimo napredovanje bolezni. Ja, nač danes ste vi naš glavni govorec, ker zdaj imamo še dve vprašanji tukaj leže v četu. Kakšna je morebitna razlika med zdravilom Biol 2,5 mg in Concor Core 2,5 mg? Iskreno, obe zdravili imate učinkovino bisoprolol, beta blokator, samo dva različna proizvajalca sta. Hvala lepa. Kaj pa, ko je ugotovljena potreba zamenjave zaklopke in so opravljene vse potrebne preiskave? Koliko časa ponavadi traja od sestanka konzilija in nato do operacije? Kako smo tukaj s čakalnimi dobami? Ja, mal je odvisno, čakalne dobe so lahko 3-6 mesecev, mal je odvisno od tega, katera zaklopka je okvarjena. Ena zaklopka ključna aortna v obliki aortne stenoze je bolj neugodna, ki lahko hitreje napreduje, tam imajo kirurgi potem skrajšajo čakalno vrsto, medtem ko nekatere druge zaklopke, recimo mitralno puščanje, kjer bolj želimo preprečiti dolgoročne zaplete, zdaj drugo, prvi del vprašanja se pa nanaša na konzili. Konzili so razmeroma redno, enkrat na teden, ampak konzili postavi tudi opcijo, ali se bo zaklopka operirala, ali bo zaklopka zdravljena z tako imenovanimi skozi kožnimi posegi, pa spet je odvisno od tipa zaklopke, pridruženih bolezni, okvare srca. Tako da, če na hitro odgovorim, konzili ni samo namenjen temu, da se potrdi, da je sprejeto in tako naprej, ampak da se tudi odloči o najprimernejšem načinu zdravljenja, da se pogleda, če so kakve druge bolezni, ki jih je sočasno treba obvladati in potem tole diktira prednostnost operacije, so pa čakalne dobe, ja, 3-6 mesecev. Kole, ura je 12, dogovorjeni smo bili za eno uro, imamo mogoče čas, da podaljšamo 5 minut? Bo šlo. Še eno vprašanje, tukaj le v četu. V lekarni sem kupil napravo za merjenje procenta kisika v krvi preko prsta. Zelo redko očitam 97%, večinoma je očitek med 86 in 93%. Mogoče naprava ne dela v redu ali je mogoče, če more bolnik ukrepati?
Zdaj, mogoče lahko jaz pomagam odgovoriti. Zdaj, za saturacija, ki je 97%, je seveda ideal, ki jo lahko pričakujemo pri mladem zdravem človeku. Zdaj, zelo pomembno je, kakšna je izhodiščna vrednost saturacije. Če ima nekdo saturacijo 93 in je to njegova saturacija, ki jo pač v mirovanju ima, potem je pomembno, da če spremlja saturacijo, potem so pomembni te odmiki, ne? Upad saturacije iz 93 na 86 je pa nek razlog, da se nekaj dogaja, seveda, če je vrednost pravilno izmerjena in da se oglasi pri zdravniku na preverbo stanja, lahko se srčno popuščanje poslabšalo. Ja, hvala lepa. Zdaj bi pa še en možnost dala nekomu, da postavi vprašanje. Prej ena gospa že vklopila mikrofon, pa če še vedno ni dobila odgovor, povabim, da zdaj vpraša. Eva, pozdravljeni. Aha. Zdaj pa mikrofon ne dela. Še enkrat pritisnite na mikrofon. Evo, dober dan. Se zdaj pa se slišimo. Da. Slišimo. Stara sem 44 let in pa me zanima, moj izvid magnetne resonance je bil levi prekat, septum bazalno nekoliko debelejši, 11 mm. A to vodi v srčno popuščanje? Mogoče jaz odgovorim na to vprašanje. Zdaj, pri ženskah je običajno do 1 cm, 10 mm, pri moškem toleriramo malo več. To pomeni, da je malo zadebeljen, ampak samo en manjši del srca. V 99% to ne vodi v srčno popuščanje. Lahko je to odziv, tega podatka jaz nimam. Če sem razumel, tam od 40, v starostni skupini 40, to lahko včasih vidimo tudi pri osebah, ki so zelo telesno aktivne ali pa so bili športniki včasih, a nekaj so imeli športno srce, pa so to ostanki. Načeloma se to splača kontrolirati lahko z ultrazvokom čez eno dve leti, recimo, da se vidi, da to slučajno ne bi šlo naprej, ampak tako kot rečeno, v velike večini primerov to ne vodi do nekih, pa mislim, da je profesor Petek Šterova še nekaj maja, a ne, sem se povedal, da sem odgovoril. No, potem pa še gospa Eva, če želite vprašati. Ja, jaz sem videla na enem slajdu, da se priporoča tudi gibalna dejavnost. Jaz sem članica kluba, ljubljanskega kluba, koronarnega. To sem članica že 21 let in stara sem 93 let. Diagnoza popuščanja mi je bila dana pred 12 leti. Moram reči, da se redno udeležujem teh gibalnih vaj v klubu in zdaj pravzaprav nimam vprašanja, ampak priporočam vsem, ki imajo te diagnoze, da se nekam vključijo absolutno, kot je rekel tudi dr. Cevc, in ker tudi bi rekla, stik z drugmi pomaga, da človek prenaša te svoje tegobe lažje. Ne? Tako da nimam vprašanja, ki mislim, da mi bojo potrdili to. Ja. Hvala lepa. Ja. Kaj pravite, gibanje? Super. Jaz bi se zahvalil za ta komentar gospe in tudi koronarnemu klubu, ki ima vaje za srčno popuščanje, prav posebej pridelane, tako da jaz bi vsem svetoval, ja, da če imajo take težave oziroma tudi sicer, da se gibajo v okviru svoje zmogljivosti. Ja, hvala lepa vsem, ki ste postavili so vprašanja, ki ste se ustvarjali današnji dogodek. Mi zdaj kar dobivamo še vprašanja, žal je ura taka, da bomo mogli zaključiti, ampak zagotovo je to ena spodbuda tudi nam, da še kaj podobnega v prihodnje organiziramo. Vprašanje veliko, več, ko smo jih odgovorili, še več novih se je odprli.
Če zdaj strnemo misli, je nekako se strinjamo, da je potrebna celostna obravnava, da je zelo pomembno to povezovanje med bolnikom, družinskim zdravnikom, specialistom, kardiologom, da tukaj izjemno vlogo odigrajo tudi društva, kar smo tudi zdaj le na koncu slišali, in med njimi tudi Društvo za zdrave srca in ožilja Slovenije. Današnjo okroglo mizo smo posneli, posnetek bo na voljo, zraven bomo objavili še te malo širše informacije, malo več, kar so nam današnji govorci tudi naprej pripravili, tako da vas vabim, da jutri obiščete spletno stran za srce.si, kjer bo na voljo posnetek. Zdaj bi pa samo še vprašala naše strokovnjake, če bi kdo želel še kaj posebej opozoriti oziroma deliti kakšno zaključno misel. Ja, jaz se bom samo zahvalila in pa pač primarna preventiva, torej cepljenja so res zelo pomemben vidik v preprečevanju samega poslabšanja srčnega popuščanja, tako da pač poleg cepljenja proti gripi, covidu, vsekakor podpiramo tudi cepljenje proti pljučnici. Vsa cepljenja so v osnovi za starejše od 65 let brezplačna. Potem pa hvala lepa, ura je takšna, da bomo šli na kakšno malico ali kosilo, malo poglejmo še, koliko soli bomo noter, da smo danes slišali, je tudi zelo pomembna. Jutri vabljeni na spletno stran za srce.si in v imenu organizatorja dogodka se vam najlepše zahvaljujem za vašo udeležbo, pozornost in vam želimo prijeten preostanek dneva. Hvala. Hvala lepa. Hvala. Sedanje.